Papež Frančišek je glede razmer v Iraku pisal generalnemu sekretarju Združenih narodov Ban Ki-moonu. Združene narode je pozval naj storijo vse za zaustavitev nasilja in spoštovanje človekovih pravic. Nasilje proti kristjanom in drugim verskim manjšinam je nespremljivo trpljenje, ki mora vest ljudi pripeljati do tega, da bodo zaščitili in podprli žrtve tega nasilja, je papež zapisal v pismo. Da papež čuti posebno bližino s trpečimi, je potrdil tudi s tem, ko je v Irak odpotoval njegov posebni odposlanec, kardinal Fernando Filoni, ki naj bi tamkajšnjim prebivalcem zagotovil bližino svetega očeta in se s predstavniki patriarhata pogovarjal o možnih korakih, ki naj bi jih za vzpostavitev miru izvedel sveti sedež. Spomnimo, da se bodo septembra v Vatikanu s papežem Frančiškom srečali tudi patriarhi z Bližnjega vzhoda, da bi proučili možnosti za naprej. Nasilje nad ljudmi zaradi njihove vere je obsodil tudi papeški svet za medverski dialog. Ta je v pisni izjavi muslimanske voditelje pozval naj neposredno obsodijo napade.